Danes 19. oktobra poteka 47. obletnica ekonomske blokade Združenih držav Amerike proti Kubi Castra in njegove revolucije. Kaj ima to v zvezi z današnjim večerom plavih v Oksisu? Absolutno nič. Ampak danes plavi so se združili pri Negusu in Liljani, tukaj v križu, v cirkvi alkohola, da pozdravijo tudi oni Oksis. V tem mesecu se končuje Oksisova karijera ali karijera Abeveratoja de Masculi, korito za pijance iz krasa. Vsi plavi bojo danes pili in se veselili in tudi se žalostili tega dogodka. Saj niso veseli, ker ne bojo več pili pri Negusu in Liljani. Ali vseeno malo so veseli, ker niso prosečani. Plavi!